Na Drami in Rojah bodo uredili pločnike in avtobusna postajališča ter javno razsvetljavo, pravi župan Ratko Luzar. Ta čas je v sklepni fazi priprava projektne dokumentacije. Naložba bo obsegala tudi obnovo ceste. Vemo, da je preozka, mora biti 6-metrski cestni pas in pa tudi plinifikacija in obnova vodovoda je planirano sočasno zgradnje, tako da je investicija kar velika. Preplastili in razširili bodo odsek od konca Šentjerneja, torej od Podgorja do Škocjanske strani, nekje 5 kilometrov. Gre za zelo prometno obremenjeno povezavo. Vsi težki tovornjaki, vsi gre tle, ne, v glavnem gre za industrijsko cono. Veliko si jih pa tudi izogeblja, cestnin. Pločnikov nimate tukaj? Pločnikov ne, nimamo nič. Ne. Kako je pa varnostna situacija, sploh glede otrok recimo? Kriza, velika kriza. Se ga ne moreš peš spustiti po cesto otroka. In ravno otroci najbolj potrebujejo avtobusno postajališče. Župan ocene o vrednosti naložbe ni podal, bo pa ta nedvomno stala prek 1 milijon evrov. Tukaj se je nam mogoče malo zapletlo lastništvo zemljišč, ker vemo, da moramo dobiti soglasje od velikih lastnikov in to je zdaj v zaključni fazi, drugače bi to bilo že realizirano. Spornih je bilo 15 lastnikov, dodaja. Tle dolj na tem koncu nema problemu, problem ima res tam gor na Rojah iz enemu lastnika, meden je tak problematičen. V občini Šentjernej bi, če bi želeli urediti infrastrukturo v vseh vaseh, potrebovali med 15 in 20 milijonov, meni Luzar. Vseeno se bodo lotili še nekaj manjših naložb, da nima obnove ceste, izgradnje pločnika in širitve kanalizacijskega omrežja v doleni Stari vasi. Ostaja pa še večji nedokončani projekt, most v Mršeči vasi. To je trd oreh, ki nas bo stal tam okoli 1,5 milijona evrov, brez subvencij države ali pa nekih razpisov ta projekt ne bo realiziran. Medtem, ko je projekt v idejni fazi, pospešeno iščejo možnosti sofinanciranja, dodaja.